Pozdravljeni zopet na mojem kanalu. Prej sem obljubila, da bom pekla danes še kruh. Malo smo se odahnali, ker je vročina taka, da je groza danes. Sem pa že tule presejala moko. Imam 700 gramov gladke moke, 300 gramov imam ostre moke. Pol imamo tule kvas, upam, da bo z tega kvasa kaj ratalo, ker danes v hoferu kvasa nisem dobila in sem mogla dati tega iz skrinje. Malo sladkorja, soli, olje, mlačno vodo. Zdaj bom pa kar začela z moko, bom malo premešala v tem, ne. Sem jo prej sejala, vsako posebej, tako zdaj bom pa premešala. Tako. V tole bom dala kvas, razdrobila tole posodico. Kvas je videti lep. Takrat, ko sem kupila, vem, da sem dala kar vam pa skrinjo, ko ga niste rabila. Takle. To dam celo kocko kvasa, ker je kilo muke. Tale kocka pa je, koliko gramov? 42 gramov, da pravi štir deke, no. To je to, zdaj bomo pa dali eno žličko sladkorja, mogo malo vežati. Se to male žličke, to nam dala kar stane, nam pa še enkrat ki daja. Pa bom dala eno žlico moke tudi notri. Malo vode. Takle. Pa bom pa sam malo pusta, da se bo kvas aktiviral. Bom takar dala tu mes med moko kvasa, toliko da ga raztopim tu. Takle. Evo ga. Stran. Zdaj bom pa kar tule not v moko tole dala. Testo bom mesla na roke. Ne bom na tole mašino našla. Takle. Da se kvas tu not aktivira ali pa da kipne, kako vam paše. Pa bom tole malo dol pokrila. Tak, da bom pa dol pokrili. Pa malo pusti. Par minut. Takle, kvas se je aktiviral, zdaj pa lahko gremo omesiti. Malo bom pomekla na stran od kamere. Zdaj pa rabim sol. Dala bom take dve žlice. Kruhle mora biti malo slan. Zdaj ima še malo. Nas nikoli dosti. Olje na vano dam dve, tri žlice, samo jaz to tako kot oke dam, bom pa tam upisala. Zdaj pa to, da se pa lahko kruh omesi. Tako da dokler jaz tole mesim,
Zdaj sem tako pokazala, kako gre. Ta cajt je sklopila, pa pol, ko bo testo vmeseno, bom pokazala naprej. No, tako na pol litra vode je šlo not. Zdaj še pa bolj na močnega klopotnemo. Pa bo. Pa ga pustimo pokritega kako uro, da kipnuje. Pa dalje. Malo začne ruka boleti. Pa glih dan sem se spravila kruh peč. Ko je zuna čez 30 stopin. Tako je testo je omeseno. Tega pa sam posipala z moke malo. Lažje iz posode šel. Tako. Zdaj ga bomo pustili eno uro pokritega. Prvo ga bom s folijo pokrila, pa še pa za servietko. Roke ti bom rekel prava. Servetko prek, pa čez eno uro. Takve, testo je kipnalo. Zdaj ga bom pa krat preveno vzela, pa ga še malo premesla. In se mi je gore prijelo. Da ni doben problem, če se malo gore prime. Malo straniti od kamere. Inkorporiram. Malo s tem nožem pobral je to. Tako.
tale kašava. Testo. Tak, pa še tu pustimo, da bo kipnalo. Kak dolgo bom pol napisala. Takle, kruh je kipnul. Zdaj ga bom malo pošpricala z vodo, da bo malo hrskava škorica. Malo ga moram še prerezati. Pečica je že vklopljena na 250. Tak da. Daj, nože krabim. Na 250 je pečica vklopljena. Ene 15 minut bom pustila na 250, tako da se zgora škorica naredi. Pol bom pa dala na manj. Pa kakih 45 minut. To bom na konci pol v opisu napisala. Tak, zale bom pa tule prerezala. Tak, in dam v štedilnik. Takle, tole je zdaj naš kruhec, vzeti iz pečice, malo se mora ohladiti, pa še bom pokazala prerez. Takle, zdaj bomo pa probali prerezati tole naš kruhec, sicer je še vroč, upam, da ne bo pacal preveč. Škorica je tudi hrskava. Malo me heca tale kruh. Malo še je prevruči. Pa dobro, da se ne bo tako dolgo čakalo. Evo. Takle zgleda naš kruhec. Ko se pa ohladi, pa še danes malo pasulja, kaj je ostalo, pa se lepo navečerjamo. Hvala za obisk mojega kanala. Se priporočam. Subscribajte, lajkajte, pišite, delite. Pa se vidimo v novem receptu. Hvala lepa, adio.